Ja. Zdrav! Spoštovane pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, dobrodošli na slovesnosti ob dnevu suverenosti, ki za državljanke in državljane Republike Slovenije pomeni odločilen mejnik v naši zgodovini. Na ta dan, 25. oktobra 1991, je v poznih nočnih urah slovenska tla zapustil zadnji vojak nekdanje jugoslovanske ljudske armade. Od takrat dalje smo sami svoj gospodar. Imamo svojo državo in svojo vojsko. To je državni praznik, ki ga v Slovenski vojski vsako leto obeležimo s povišanji in napredovanji. K pozdravnemu nagovoru na oder vabim načelnika generalštaba Slovenske vojske, generalpodpolkovnika Roberta Glavaša. Minister za obrambo Republike Slovenije, spoštovani delegati, člani odbora za obrambo, spoštovana državna sekretarja na Ministrstvu za obrambo, spoštovani kolegi in kolegice, seveda poseben pozdrav pa pripadnicam in pripadnikom Slovenske vojske ob današnjemu postroju, deževnemu postroju. Tu smo zbrani 2 dni pred enim od osrednjih praznikov povezanih s slovensko osamosvojitvijo. Decembra praznujemo dan samostojnosti in enotnosti, junija dan državnosti. Najmlajši med njimi je dan suverenosti. Praznujemo ga 25. oktobra in nas opominja na čase slovenskega samosvajanja, ki jih lahko z zlatimi črkami zapišemo med platni za slovenske zgodovine. To je dan za vse, ki nam je mar domovina. Je pa tudi priložnost, da se spomnijo vseh, ki so skozi stoletja verjeli v samostojno Slovenijo in vseh, ki jo danes s svojim izjemnim prispevkom tudi gradijo. Bližina tega velikega dogodka je zato pravi čas, da v svoji sredi izpostavimo tiste, ki so nedavno, vidno in odločno pomagali pri intervencijah, pomagali reševati ljudi in njihovo imetje. Tako kot so naši predhodniki na temelju istih vrednot pomagali braniti našo domovino v času njenega osamosvajanja. Cilj je bil suverena država. Danes jo imamo svojo priborjeno suvereno državo, ki jo lahko in jo moramo v narodnem okolju prikazati suvereno ter prispevati svoj delež k demokratičnim vrednotam in ohranjanju miru. Naše članstvo v različnih zavezništvih vključuje več stvari. Med njimi je gotovo prva kolektivna obramba, ki je za tako majhno državo, kot je naša, zelo pomembna. Pomembna je pa tudi solidarnostna pomoč tujih vojska v Sloveniji, ki ob naravnih in drugih nesrečah jih vedno opazujemo in vidimo pri nas. Res nas včasih narava nepričakovano prisili, da strnemo vrste kot državljani, kot narod, kot pripadnice in pripadniki Slovenske vojske in smo pripravljeni, ko nas domovina tudi potrebuje. To smo doživeli letos avgusta, naredili smo živi zid, solidarnosti in dobre volje. S tem zidom so pomagali, da so prebivalci in prebivalke poplavljenih območij hitreje ogradili od strašnih posledic povodnje. Pri tem ste tudi vi, danes tukaj navzoči, odigrali zelo pomembno vlogo s tehniko, predvsem pa s svojimi človeškimi močmi in odzivnostjo in javnosti ste dokazali in pokazali kredibilnost in visoko profesionalnost Slovenske vojske, za kar se vam
naprej zelo iz srca tudi zahvaljujem. Sistem napredovanj in povišanj je samo majhen izraz naših naporov in dobro opravljenih nalog. Sistem verjetno ni popoln, kar pa tudi ne more biti. Kljub temu pa omogoča, da na otipljiv način pokažemo, kaj smo v svoji karieri dosegli s svojo predanostjo v poklicu in svojo profesionalnost. Zato na tem mestu današnjim slavljacem izrekam iskrene čestitke. Spoštovani, vsa napredovanja v vertikalni ali horizontalni smeri imajo samo en namen. Zavezujejo nas, da ohranjamo in varujemo tisto, kar so nam izborili naši predniki. Med njimi sta samostojna, suverena in demokratična država Republika Slovenija. Pripadnice in pripadniki vojske se še posebej zavedamo poslanstva države in svoje vloge v njej. Zato, spoštovane kolegice in kolegi, opravljamo pomembno poslanstvo v teh turbulentnih in nevarnih časih, ki za ves svet nosi veliko odgovornost. Naša velika predanost je v našem domoljubju, ki ga dokazujemo na vsakem koraku. Ponosen sem na vas in srečno Slovenska vojska. Hvala načelnik Generalštaba Slovenske vojske. Tokratni dan suverenosti bo naš orkester počastil z letnim koncertom, ki bo danes zvečer v Galusovi dvorani Cankarjevega doma. Tukaj in zdaj pa nam bo orkester zaigral skladbo Pozdravljena Slovenija. Hvala orkestru. Spoštovani, na oder vabim današnjega slavnostnega govornika, ministra za obrambo, gospoda Marjana Šarca. Spoštovani visoki gostje, spoštovane pripadnice, pripadniki Slovenske vojske. Današnje vreme je lepa ponazoritev tistega, s katerim se soočamo vsak dan. Vsak dan se soočamo s takšnimi in drugačnimi nevarnostmi in tudi vi se soočate na svojih nalogah vsak dan z nepredvidljivimi situacijami in situacijami, ki jih morda doživljate tudi prvič. Dan suverenosti je lepa priložnost, da se ozremo nazaj, da pogledamo, kdo je kaj dobrega naredil in tudi, kdo si zasluži priznanje in pohvalo. Dan suverenosti je zaključek težnje slovenskega naroda, da bi bil sam gospodar na svojem ozemlju in ko je še zadnji vojak Jugoslovanske ljudske armade takrat zapustil naše ozemlje, smo lahko rekli, da sami obvladujemo svoj teritorij in da naša vojska v slovenskem jeziku brani slovenski narod. Kako veličasten je spomin na tiste dni in kako smo lahko ponosni na vso našo slovensko zgodovino, zlasti v 20. stoletju. Nimajo vsi narodi priložnosti živeti v svoji državi in sami odločati v svoji usodi, mi kot Slovenci pa smo to dosegli. Vsega tega ne bi bilo brez Rudolfa Maistra,
brez narodno-osvobodilnega boja in ne nazadnje brez vojne za samostojno Slovenijo. In Slovenska vojska je ponosna naslednica tedanje teritorijalne obrambe, ki nam je priborila samostojno Slovenijo. Včasih ni dovolj samo pero, ni dovolj samo kultura in umetnost, včasih je žal treba poseči tudi po orožju. In to se je takrat zgodilo v polni meri, z malo žrtvami in priborjena nam je bila samostojna Slovenija. Današnji izzivi so drugačni. Danes nam ne grozi neposredni vojaški napad, soočamo pa se z mnogimi nevarnostmi, ki so morda še bolj krute in še bolj nepredvidljive. Bičajo nas vremenske razmere, grozi nam terorizem, tudi dvignjena stopnja ogroženosti priča o tem. Slovenija ni osamljen otok med drugimi državami in drugimi narodi, ampak smo v mednarodni skupnosti Evropske unije in zveze NATO, res da ne največji, a enako pomemben člen. Smo v družbi 32 držav zveze NATO, ki smo se odločile za kolektivno obrambo, ki smo se odločile, da čuvamo druga drugo pred vsemi nevarnostmi, ki nam pretijo v današnjem sodobnem, nepredvidljivem in nevarnem svetu. Slovenska vojska je eden od temeljev slovenske varnosti, varnost pa je temelj razvoja, sobivanja in uspešnega razvoja naroda tudi v prihodnje. Lanski požar na Krasu in letošnje ujme, tudi prav danes, ko tukaj stojimo, se spet soočamo z nepredvidljivim vremenom, so pokazale, da brez Slovenske vojske sistem zaščite in reševanja ne more delovati, ni celosten in ne more biti učinkovit. Tukaj je treba pohvaliti 15. polk vojaškega letalstva, ki je dal vse od sebe, da je preprečil žrtve, ki bi jih lahko šteli s 3-mestnimi številkami. Reševanje v prvih urah je dalo tak rezultat, da nam ga zavidajo mnogi in da bomo še leta in leta ponosni na vsa rešena življenja. Helikopterji Slovenske vojske s svojimi izurjenimi, včasih v pozitivnem smislu tudi, lahko rečem, norimi posadkami, ki se ne ozirajo ne na vreme, ne na drugo, ampak gredo in rešujejo. To je Slovenska vojska in to je naše letalstvo in to je vsaka pripadnica in pripadnik Slovenske vojske, ki je pripravljen dati tudi življenje, najprej za sočloveka, nato pa tudi za domovino. In tako bo tudi v bodoče. In slovenske državljanke in državljani so lahko ponosni, da imajo take pripadnice in pripadnike Slovenske vojske. In čeprav pravijo, da krogla in medalja nikoli ne zadene pravega, danes bomo to trditev ovrgli in podelili priznanja pravim, srčnim, domoljubnim in predanim ljudem. Spoštovane pripadnice in pripadniki Slovenske vojske, pozdravljam vas pozdravom za koga? Za Slovenijo. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod minister. Orkester Slovenske vojske nam bo zaigral še skladbo Moja dežela.
ministru. Kot je bilo uvodoma rečeno, je državni praznik, dan suverenosti, tudi priložnost za povišanja. Na oder vabim ministra za obrambo in načelnika generalštaba Slovenske vojske. Povišanje v činu je eno izmed priznanj, ki ni samo po sebi umevno, temveč je posledica številnih prehojenih korakov po zahtevni vojaški karierni poti. V Slovenski vojski imamo veliko izjemnih posameznikov. Kljub temu je takih, ki uzrejo dan povišanja v čin brigadirja oziroma kapitana, malo. Zato je potrebno mnogo kompetenc, ki izhajajo iz delovnega mesta in izkušenj pridobljenih na karierni poti. Danes bo v čin kapitana povišan kapitan bojne ladje Boris Geršak, ki ga prosim, da se nam pridruži na odru. Na podlagi 3. odstavka 63. člena Zakona o obrambi in 9. ter 11. člena Uredbe o činih in poviševanju v Slovenski vojski izdajam odredbo o povišanju častnikov številka 811/1/2023 do 36 z dne 25. oktober 2023 in se v čin kapitana poviša Boris Geršak, minister za obrambo Marjan Šarec. Namest. Prosto. Kapitan Boris Geršak. Kapitan Boris Geršak je v Slovenski vojski zaposlen od leta 1991. Leta 1989 je zaključil študij na Mornariški vojaški akademiji. V svoji pestri vojaški karieri je opravljal različne štabne in poveljniške dolžnosti na različnih ravneh poveljevanja. Profesionalno pot v Slovenski vojski je začel kot inštruktor v 83. območnem štabu teritorialne obrambe. Do leta 1997 je bil poveljnik mornariškega odreda, zatem 4 leta poveljnik diviziona. V PDRI-ju je do leta 2008 opravljal funkcijo načelnika šole. Mednarodne izkušnje je pridobival na različnih delovnih mestih v tujini. V obdobju od 2009 do 2011 je deloval kot vodja oddelka Vopre pri NATO. Zatem je bil načelnik sektorja za dolgoročno načrtovanje v J5 generalštaba Slovenske vojske, med letoma 2018 in 2020 pa je opravljal dolžnost načelnika štaba na generalštabu Slovenske vojske. Svojo karierno pot je nadaljeval na mestu vojaškega atašeja v Črni Gori. V čin kapitana bojne ladje je bil povišan 8. maja 2009. Borisa Geršaka odlikujeta strokovno znanje in poznavanje različnih svetovnih nazorov. Na tem temelju gradi visoke etične standarde, zato velja za uspešnega in cenjenega častnika. Odlikuje ga visoka integriteta, kar pomeni, da uspeva povezovati to, kar misli in govori s tem, kar dela. Sodelavcem je dober zgled, sploh ko gre za preudarnost, načelnost, poštenost in druge vrednote, na katerih gradi tudi Slovenska vojska. Ker je veriga močna, kot je močan njen najšibkejši člen, je tudi trdnost Slovenske vojske odvisna od koherentnosti njenih pripadnikov.
Kapitan Boris Geršak je zagotovo eden tistih, ki prispeva znatni delež k izgradnji organizacije, njene profesionalizacije ter ugleda v domačem in mednarodnem okolju, med pripadniki Slovenske vojske ter v javnem življenju je cenjen. Dokazuje visoke organizacijske sposobnosti ter se ponaša z rezultati strokovnega in kakovostnega dela. Je iskriv in globok sogovornik. Zaradi odličnih komunikacijskih sposobnosti in ustreznega odnosa do dela ter sodelavcev mu zato delovanje v katerikoli skupini ali strukturi ne predstavlja nobenih težav. V svoji komunikaciji je jasen in spoštljiv, pri opravljanju poslanstva pa odgovoren in dosleden. Pri načrtovanju in izvajanju operativnih ciljev kreativno povezuje znanja, izkušnje, metode in pristope za doseganje ciljev, zmoženje analize in oblikovanja najzahtevnejših strokovnih informacij in usmeritev. Za svoje delo na vojaškem obrambnem področju je Boris Geršak prejel številna priznanja, med katerimi so tudi najvišja, kot so srebrna medalja generala Maistra, zlata medalja Slovenske vojske in srebrna medalja načelnika Generalštaba Slovenske vojske. Zaradi posebnih uspehov pri vseh štabnih in poveljniških dolžnostih, ki jih je opravljal v svoji vojaški karieri, ter kot zgled človeka, ki častno služi domovini, je Boris Geršak povišan v čin kapitana. Hvala lepa gospodu ministru in načelniku Generalštaba Slovenske vojske. Hvala orkestru Slovenske vojske. Spoštovani, v nadaljevanju slovesnosti bo minister za obrambo podelil strelno orožje in odlikoval enoto Slovenske vojske, 15. polk vojaškega letalstva ter 2 izjemno zaslužna posameznika, generalpodpolkovnika Roberta Glavaša in gospoda Srečka Šestana. Enote. Mirno! Na podlagi 54. člena Zakona o obrambi ter prvega odstavka 80. člena Pravilnika o priznanjih Ministrstva za obrambo izdajam odredbo o podelitvi priznanj Ministrstva za obrambo številka 094-2/2023 do 32 z dne 13. oktober 2023. Red Slovenske vojske z zvezdo prejme 15. polk vojaškega letalstva. Red Slovenske vojske prejmeta Robert Glavaš in Srečko Šestan. Strelno orožje prejme Roman Urbanč, minister za obrambo Marjan Šarec. Sledi podelitev priznanj, zato prosim ministra za obrambo, da se mi pridruži na odru. Strelno orožje prejme generalmajor Roman Urbanč, ki ga prosim, da se nam pridruži.
Generalmajorju Romanu Urbanču se podeli strelno orožje kot priznanje za delo, ko je kot poveljnik sil Slovenske vojske na operativnem nivoju upravljal vse razpoložljive vire Slovenske vojske in moštev 13 tujih vojska, vključenih v sanacijo območij, ki so jih prizadele obsežne poplave v začetku avgusta 2023. Ob napovedi močnih nalivov pred usodnim 4. avgustom in izkušnjah o preteklih naravnih nesrečah, ki so prizadele našo državo, in predlogu poveljnika civilne zaščite je takoj dvignil pripravljenost namenskih enot Slovenske vojske za pomoč pri zaščiti in reševanju ter jih vodil skozi operativno poveljstvo, ustanovljeno v ta namen. Pri tem je skladno z načrtom Vihra z ekipo uspešno koordiniral in vodil delo svojih enot, kot tudi drugih deležnikov sanacije prizadetih območij. Generalmajor Roman Urbanč je pri tem izkazal najvišjo mero potrebne angažiranosti in sposobnost aktivacije različnih interoperabilnih komponent Slovenske vojske. S poznavanjem veščin, ki jih pripadnice in pripadniki nepretrgoma osvajajo in vzdržujejo v mirnodobnem času, ter opreme in mehanizacije je poskrbel za uspešno delovanje Slovenske vojske v času najhujše naravne nesreče v zgodovini samostojne Slovenije. Pri tem je v najvišji možni meri usklajeval zahteve in pričakovanja pristojnih služb civilne zaščite z realnimi zmožnostmi sil, ki jim poveljuje, in njihove razpoložljive opreme. Strelno orožje v vojaškem svetu predstavlja najbolj neposreden stik med osebo v uniformi in nasprotnikom, ki ga ta oseba sreča. Tudi v poslanstvu sil Slovenske vojske in v poslanstvu njihovega poveljnika se zrcali ta neposrednost, saj so vključeni v direkten stik s stvarnostjo, izzivi in težavami. Pri leteh se je generalmajor Roman Urbanč odlično izkazal, zato mu v zahvalo, priznanje in spomin minister za obrambo podeljuje strelno orožje. Iskreno čestitamo. Red Slovenske vojske prejme general podpolkovnik Robert Glavaš, načelnik Generalštaba Slovenske vojske. General podpolkovnik Robert Glavaš kot načelnik Generalštaba Slovenske vojske načrtuje in izvaja najzahtevnejše strateške cilje na ključnih področjih ter opravlja najzahtevnejše strokovne naloge s področja obrambnih zadev v tujini. Ima odlične vodstvene sposobnosti ter izredno dobro sodeluje z vsemi notranjimi organizacijskimi enotami ministrstva, organi v sestavi in drugimi državnimi organi. Prav tako je nosilec pomembnih vojaških strokovnih nasvetov in uspešno nastopa kot član strokovnih skupin Ministrstva za obrambo. Odlično koordinira delo v okviru mirnodobne strukture Slovenske vojske v tujini in usmerja delo organizacijskih enot pri Generalštabu, verifikacijskega centra, vojaškega vikariata, orkestra Slovenske vojske, gardne enote Slovenske vojske in vojaškega letalskega organa. General podpolkovnik Robert Glavaš se je kot načelnik Generalštaba Slovenske vojske pokazal in dokazal kot načelnik, ki razume pomen in vlogo Slovenske vojske v času številnih varnostnih izzivov, tako doma kot tudi v tujini.
Prav tako je uspešno koordiniral zagotavljanje podpore Slovenske vojske delovanju sistema zaščite in reševanja v času najhujših ujm, ki so prizadele Slovenijo v zadnjih letih. Iskrene čestitke. Red Slovenske vojske prejme gospod Srečko Šestan, ki ga prav tako prosim, da se nam pridruži na odru. Srečko Šestan, poveljnik civilne zaščite Republike Slovenije, je svojo poklicno pot v obrambnem sistemu začel leta 1996 na Upravi Republike Slovenije za zaščito in reševanje kot načelnik oddelka za opazovanje, obveščanje in alarmiranje. Vlada Republike Slovenije ga je 29. junija 2012 imenovala za poveljnika civilne zaščite Republike Slovenije. Poveljnik civilne zaščite Republike Slovenije Srečko Šestan je eden od najbolj izkušenih profesionalcev Uprave Republike Slovenije za zaščito in reševanje, ki se svojim delom in zgledom vpliva na delo štaba civilne zaščite Republike Slovenije in vseh poveljnikov in štabov na regijski in občinski ravni. Delo poveljnika civilne zaščite opravlja predano, visoko strokovno in vedno v dobro ljudi. Ima zelo dobro razvit smisel za oceno situacije ter odlično sposobnost analiziranja in sistematičnega reševanja problemov. Prizadeva si za izvedbo usmeritev, ob tem pa razvija nove uporabne ideje. Ima potrebno sposobnost optimalnega odločanja v kritičnih situacijah. Pri svojem rednem delu in pri vlogi poveljnika civilne zaščite povezuje znanja iz različnih delovnih področij ter išče učinkovite rešitve. V času velikih podnebnih sprememb ter ujm, ki Slovenijo vse bolj ogrožajo ter povzročajo škodo, je vloga poveljnika civilne zaščite še posebej pomembna. Največji požar na Krasu v letu 2022 ter največje poplave v zgodovini Republike Slovenije v letu 2023 sta dve veliki ujmi, ki sta prizadeli našo domovino. Uspešno in učinkovito delovanje sistema zaščita in reševanje, obrambnega podsistema Slovenske vojske ter koordinacija vseh akterjev, prostovoljnih dejavnosti in služb, ki spadajo pod okrilje civilne zaščite, je terjalo pravega človeka na pravem mestu. In poveljnik civilne zaščite Srečko Šestan je dokazal, kako je mogoče tudi največje ujme premagati s požrtvovalnostjo, trudom in delom v dobro vseh. Iskrene čestitke. Gospod minister bo sedaj odlikoval 15. polk vojaškega letalstva, zato ga povabim, da v spremstvu načelnika generalštaba Slovenske vojske stopi na mesto podelitve pod odrom. Poveljnika 15. polka vojaškega letalstva se s spremstvom pa prosim, da pristopi podelitvi reda Slovenske vojske z zvezdo.
Miru! Vojni zastavi. No! No! Prosto! Šlo je za naravno nesrečo, največjo v času samostojne države. Povzročila je veliko materialno škodo, v svojih začetkih pa predvsem ogrožala življenja tamkajšnjih prebivalcev. 15. polk vojaškega letalstva je pri evakuaciji zdravih in obolelih ljudi ter zagotavljanju osnovnih potrebščin, kot so hrana in pitna voda, tistim, ki so bili odrezani od sveta, odigral ključno vlogo. Dostop do poplavljenih območij po tleh dolgo ni bil mogoč, zato se je v akcijo takoj vključila enota, ki pokriva zračno komponento sil Slovenske vojske. Pri tem so pristojne službe polka koordinirale sodelovanje španskih, nemških in srbskih kolegov, ki so se v pomoč naši državi vključili s svojimi letalniki. Polk je za vodenje aktivnosti vzpostavil zračni operativni center na letališču v Slovenj Gradcu. Pripadniki polka so v aktivnosti, povezane s poplavami, vključili vse svoje znanje in izkušnje, ki jih ves čas pridobivajo in obnavljajo na poseben način pri vsakodnevnem reševanju ponesrečencev v gorah, nujnih medicinskih prevozih in podobno. Pri njihovem delu jih ne vodi zgolj strokovnost, temveč tudi srčnost, s katero ga upravljajo. Srečevanje z ljudmi v stiski v njih ohranja človekoljubno plat, ki so jo dokazali tudi v času pomoči državljankam in državljanom poplavljenih območij v letošnjih avgustovskih neurjih. 15. polk vojaškega letalstva Slovenske vojske je s svojim delom izjemno prispeval k dvigu ugleda Slovenske vojske, tako doma kot tudi v tujini, in javnosti sporočal, da so njegovi pripadniki vedno pripravljeni, da opravijo najzahtevnejše naloge, tako v miru kot v času izrednih razmer ali vojnega stanja, kar je njihovo prvo in osnovno poslanstvo. Njihove so tudi izjemne zasluge pri krepitvi in razvoju obrambe Republike Slovenije v času obsežnih poplav v Republiki Sloveniji, ki so prizadele severni del države v začetku avgusta 2023. Iskrene čestitke! Spoštovani, prizorišče dogajanja bodo čez nekaj trenutkov preletela letala in helikopter Slovenske vojske. Slovensko vojaško letalstvo je danes sestavni del 15. polka vojaškega letalstva, ki združuje 6 enot, in sicer 151. helikoptersko eskadriljo, 152. letalsko eskadriljo, 153. letalsko-tehnično eskadriljo, letalsko šolo, 107. letalsko bazo ter 16. center za nadzor in kontrolo zračnega prostora. Enote polka so nameščene na letališču Cerklje ob Krki, del enot pa tudi na vojaškem delu letališča Jožeta Pučnika na Brniku. Pričakujemo prelet helikopterja Bell 206 ter letal Zlin,
Helikopterji in letala so v sestavi letalske šole in se uporabljajo za šolanje novih kandidatk in kandidatov za bodoče vojaške pilote. Letalska šola Slovenske vojske je nosilec šolanja pilotov in drugega letalskega strokovnega osebja za pridobitev osnovnih licenc za opravljanje poklica ter usposabljanja za tip zrakoplova in vsa potrebna letalska pooblastila. Sledi prelet paraletal Pilatus PC-9M. Letala so v sestavi 152. letalske eskadrilje, ki zagotavlja ognjeno moč iz zraka, zračni transport, VIP prevoze, izvaja mednarodno usposabljanje kontrolorjev združenega ognja in bojno usposabljanje pilotov letal. Enota je še posebej dejavna z letalom Pilatus PC-9M Hudournik. S hudournikom piloti izvajajo varovanje slovenskega zračnega prostora, sodelujejo pri usposabljanju radarskih kontrolorjev, pri usposabljanju enot zračne obrambe, sodelujejo z domačimi in tujimi kontrolorji združenega ognja, zagotavljajo neposredno ognjeno podporo drugim enotam in redovom Slovenske vojske ter usposabljajo bojne pilote. Enote. Minut! Čas! Zdrav! Za odhod bojne zastave Slovenske vojske. Pozdrav! Nadi! Stop! Spoštovani, skupaj smo slovesno zaznamovali državni praznik, dan suverenosti. K praznovanju nedvomno sodita tudi neformalno druženje in pogostitev, k katerima ste vabljeni v nadaljevanju. Enote, minut! Zdrav! Spoštovani, s prizorišča odhajata minister za obrambo in načelnik generalštaba Slovenske vojske.